imenu Oteta in Sina in Svetega Duha. Mir z vami. Lepo pozdravljam vse spoštovane visoke goste, tukaj navzoče brate in sestre in vse, ki to slovesnost posvečenja in umestitve spremljate preko televizije Slovenija in Radija Ognjišče. Prisrčen pozdrav velja najprej tebi, gospod nadškof, metropolit, monsignor Stanislav Zore, ki boš danes sprejeto po slovenski apostolski zbor. Mir in dobro. Mirno, uspešno krmarjenje ladje Ljubljanske krajevne cerkve, ki je bila skoraj leto in pol brez rednega pastirja, ti želim in skupaj z drugimi sobrati škofi obljubljam duhovno bližino, bratsko pomoč in podporo. Prisrčen pozdrav tudi tvojim domačim, bratu, sestrama in drugim sorodnikom. Pozdravljam vas, gospod apostolski nunci v Republiki Sloveniji, monsignor Julius Januš, posvečevalec novega nadškofa, ki predstavljate svetega očeta Frančiška. Pozdravljam eminenco gospoda kardinala Franca Rodeta, vse nadškofe in škofe, domače in iz drugih držav, Avstrije, Italije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Srbije. Herzlich willkommen, Exzellenzen, Bischöfe aus Österreich, benvenuti anche cari fratelli arcivescovi dall'Italia, dobrodošli svi nadbiskupi in biskupi iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Pozdravljam stiškega opata in vse delegate nekaterih sosednjih škofij. Pozdrav gre vsem kanonikom, dekanom, višjim redovnim predstojnikom in predstojnicam, vsem duhovnikom, diakonom, redovnikom in redovnicam, bogoslovcem ter vsem vam, bratje in sestre, doma, v zamejstvu in po svetu. Spoštovani zagrebsko-ljubljanski metropolit Srpske pravoslavne cerkve, gospod Porfirije Perić, spoštovani škof Evangeličanske cerkve, gospod Geza Filo, predstavniki drugih krščanskih veroizpovedi ter predstavniki muslimanske verske skupnosti v Sloveniji. Pozdravljeni. Z veseljem pozdravljam vse predstavnike političnega, družbenega, znanstvenega in kulturnega življenja. Pozdravljam najprej predsednika republike, gospoda Boruta Pahorja, predsednika državnega zbora, gospoda Milana Brgleza, predsednika vlade, gospoda Mira Cerarja, predsednika državnega sveta, gospoda Mitja Bervarja, predsednike Ustavnega in Vrhovnega sodišča Slovenske akademije znanosti in umetnosti, rektorja Ljubljanske univerze, visoke predstavnike Slovenske vojske, poslance in poslanke Evropskega in Slovenskega parlamenta, navzoče župane, veleposlanike, predsednike in druge predstavnike političnih strank, predstavnike medijev ter predstavnike drugih državnih ustanov. Ne nazadnje iskreno pozdravljam vse navzoče vernike, še posebej iz sel pri Kamniku, rojstne župnije gospoda nadškofa. Dragi bratje in sestre, želim naj bo današnja slovesnost vsem v veselje in spodbudo, naj nas duhovno obogati in poveže v eno srce in eno dušo. Najprej pa priznajmo in obžalujmo svoje grehe, da bomo vredno obhajali svete skrivnosti. Všemogočnemu Bogu in vam, bratje, priznam v mislih, besedah in dejanjih.
slabega stori. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim svetu Devico Marijo, se angele in svetnike, in tudi vas, prosite za me, Boga, grešnega očeta. Usmili se nas všemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje.
Všemogočni večni Bog, svojem ljubljenem sinu, kralju vesoljstva, si sklenil vse obnoviti. Daj milostno, da vesoljno stvarstvo, rešeno služenstva, dano služi tvojemu veličarstvu in te brez konca proslavlja. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojemu Sinu i s Teboj v jedinosti Svetega Duha živi in kraljuje Bog na vse veke vekov. Berilo iz knjige preroka Ezekiela. Tako govori Gospod Bog. Glejte, jaz sam bom poskrbel za svoje ovce in jih poiskal. Kakor pastir išče svojo čredo, ko je sredi med razkropljenimi ovcami, tako bom tudi jaz poiskal svoje ovce in jih rešil iz vseh krajev, kamor so se razkropile oblačnega in temačnega dne. Sam bom pasel svoje ovce in sam jim bom dajal počitek, govori Gospod Bog. Izgubljene bom poiskal, razgnane pripeljal nazaj.
polomljene obvezal, bolne okrepčal, rejene in krepke obvaroval. Pasal jih bom, kakor je prav. Vi pa, moja čreda, glejte, govori Gospod Bog. Sodil bom med ovco in ovco, med ovni in kozli. To je Božja beseda. Rastigne Gospod Siona, Gospoduj, Gospoduj, sredi svojih sovražnikov. Svitem sijaju, rodiju sen te kakor roso pred zgodnjo danico. Ti si Gospod je prisegel in nebo se kesal. Ti si duhovnik na vekomaj. Po Melkizedekovem redu. Drugo berilo je iz prvega pisma apostola Pavla. Bratje in sestre, Kristus je vstal od mrtvih.
prvenec tistih, ki so zaspali. Ker je namreč po človeku smrt, je po človeku tudi vstajenje mrtvih. Kakor namreč v Adamu vsi umirajo, tako bodo v Kristusu tudi vsi oživljeni. Vendar vsak po vrsti. Najprej Kristus, potem pa ob njegovem prihodu tisti, ki so Kristusovi. Na to bo dovršitev. Ko bo kraljevanje izročil Bogu očetu in uresničil vsakršno poglavarstvo ter sleherno oblast in moč. Kaj ti on mora kraljevati, dokler ne položi vseh sovražnikov pod njegove noge. Kot zadnji sovražnik bo uničena smrt. Ko pa mu bo vse podvrženo, se bo tudi sin sam podvrgel njemu, ki mu je vse podvrgel, da bo Bog vse vsem. To je Božja beseda. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju. Tisti čas je Jezus rekel svojim učencem, ko pride sin človeka v svojem veličastvu in vsi angeli z njim, takrat bo sedel na prestol svojega veličastva.
Pred njim bodo zbrani vsi narodi in ločil bo ene od drugih. Kakor pastir loči ovce od kozlov, ovce bo postavil na svojo desnico, kozle pa na levico. Tedaj bo kralj rekel tistim, ki bodo na desnici, pridite blagoslovljeni mojega očeta, prejmite v posest kraljestvo, ki vam je pripravljeno od začetka sveta. Kajti lačen sem bil in ste mi dali jesti, žejen sem bil in ste mi dali piti, tujec sem bil in ste me sprejeli, nag sem bil in ste me oblekli, bolan sem bil in ste me obiskali, uječi sem bil in ste prišli k meni. Tedaj mu bodo pravični odgovorili, Gospod, kdaj smo te videli lačnega in te nasitili ali žejnega in ti dali piti? Kdaj smo te videli tujca in te sprejeli ali nagega in te oblikli? Kdaj smo te videli bolnega ali uječi in smo prišli k tebi? Kralj jim bo odgovoril, resnično povem vam, karkoli ste storili enemu od teh mojih najmanjših bratov, ste storili meni. Tedaj poreče tudi tistim, ki bodo na levici, proč izpred mene prekliti večni ogen, ki je pripravljen hudiču in njegovim angelom. Kajti lačen sem bil in mi niste dali jesti, žejen sem bil in me niste dali piti, tujec sem bil in me niste sprejeli, nag sem bil in me niste oblikli, bolan sem bil in uječi in me niste obiskali. Tedaj bodo tudi ti odgovorili, Gospod, kdaj smo te videli lačnega ali žejnega ali tujca ali nagega ali bolnega ali uječi in ti nismo postrigli? Tedaj jim bo odgovoril, resnično povem vam, česar niste storili enemu od teh mojih najmanjših, tudi meni niste storili. Ti pojdejo večno kazen, pravični pa večno življenje. To je Kristusov evangelij. Začenja se obred posvetitve novega nadškofa. Vsi se bomo obrnili po pomoč k Svetemu Duhu in zapeli tri kitice pesmi skupno pesmijo. Potem bosta župnik nadškofove rojstne župnije Sela, gospod Daniel Kaštrun, in sobrat iz frančiškanskega reda, pater Franci Kovše, predstavila duhovnika, patra Stanislava Zoreta, iz reda manjših bratov, ter prosila apostolskega nuncija, monsignorja Juliuša Januša,
naj ga posveti za škofovsko službo. Prisluhnili bomo papeški listini o imenovanju Stanislava Zoreta za nadškofa metropolita v Ljubljani. Prebral jo bo dekan stolnega kapitla prelat Vinko Vegel. Na koncu bomo odgovorili Bogu hvala. Glavni posvečevalec nam bo na to spregovoril o škofovski službi. Prečastiti oče, cerkev želi, da posvetite duhovnika patra Stanislava Zoreta za breme škofovstva. Imate papeževo pismo? Imamo. Preberite ga. Frančišek, škof, služabnik Božjih služabnikov, ljubljenemu sinu Stanislavu Zoretu iz reda manjših bratov, doslej tega reda provincialnemu ministru v Sloveniji, izbranemu za ljubljanskega nadškofa metropolita, pozdrav in apostolski blagoslov. Ker zelo cenimo sinovsko ljubezen in vztrajno služenje, ki jo naklanja sveti Frančišek Asiški in njegov red vesolni katoliški cerkvi, kličemo njegovo nebeško varstvo in njegovim bratom radi zaupamo tudi opravljanje težkih nalog. Ker je bilo torej potrebno poskrbeti za metropolitansko cerkev v Ljubljani, ki se ji je zaradi odpovedi častitljivega brata Antona Stresa izpraznil sedež, smo zaupljivo pomislili, da si ti, ljubljeni sin, obdarjen z ustreznimi vrlinami in darovi ter izkušen v upravljanju, zato ti zaupamo vodenje te skupnosti.
iz polnosti naše apostolske oblasti te torej, potem ko smo prejeli mnenje kongregacije za škofe, postavimo za nadškofa metropolita ljubljanskega sedeža in ti podeljujemo dolžne pravice in nalagamo ustrezne dolžnosti. Pred škofovskim posvečenjem, kjerkoli zunaj mesta Rima, ki ga moraš prijeti od kateregakoli katoliškega škofa, pri čemer je treba spoštovati naročila bogoslužnih uredb, je nujno, da po ustaljenem običaju izpoveš viro in izrečeš prisego zvestobe nam in našim naslednikom. Poskrbel boš tudi, da boš to naše pismo objavil v duhovščini in ljudstvo svoje nadškofije, ki jih vztrajno spodbujamo, naj te spremljajo, sprejmejo za svojega duhovnega učitelja, zvesto hodijo za teboj in te podpirajo z molitvami in dejanji. Slednjič pa te, ljubljeni sin, izročamo pri prošnji Bogorodice brezmadežne device Marije, svetega Frančiška in drugih blaženih tvoje domovine in tvoje redovne družine. Ko sprejemaš to odgovorno službo, si izprosi nenehno Božjo pomoč in marljivo poučuj, da je večno odrešenje mogoče doseči samo po veri v Jezusa Kristusa. Najvišji Oče nam je po svojem svetem angelu Gabrielu oznanil, da bo njegova beseda tako zelo vzvišena, tako sveta in tako veličastna, prišla iz nebes v telo device Marije. Iz Marijinega telesa si je prevzela resnično meso naše človeškosti in krhkosti. Dano v Rimu pri svetem Petru 4. oktobra na slovesni praznik svetega Frančiška Asiškega leta gospodovega 2014 v drugem letu našega papeževanja. Frančišek. Bogu hvala. Dragi izvoljeni na škof Stane Zore, gospod kardinal Rode in gospodje na škofi in škofi, gospod predsednik Republike Slovenije, državne oblasti in člani diplomatskega zbora, spoštovani duhovniki, redovniki, redovnice, dragi bratje in sestre. Danes imamo veliko razlogov, da bi izrazili Gospodu hvaležnost in veselje. To bomo storili z najvišjo zahvalo dragemu Bogu in sicer z evharistično zahvalo. Pri vsaki evharistični skrivnosti smo deležni Kristusove smrti in njegovega vstajenja. A danes Cerkev želi postaviti pred nas resnico, na katero pogosto ne mislimo, ne mi, ne svet, v katerem živimo. Resnico o Kristusovem kraljevskem dostojanstvu. V današnjem svetu, v katerem se zdi, da je demokracija nedotakljiva, svetinja, se zdi provokacija ali vsaj malo primerno govoriti o kralju vesoljstva. Z veru v Jezusa Kristusa kot kralja vesoljstva nimamo namena
preprečiti človeku, da bi ustvarjal svoje politične ali družbene sisteme. Hočemo samo pojasniti, da vir Kristusovega kraljevskega dostojanstva ni posvetna oblast, ampak žrtev na križu. Prizadevamo si premagati zlo, greh, ki ogroža naše odnose z drugimi in vodi v smrt. Premagati smrt je najvišje znamenje, ki dokazuje Kristusovo kraljevsko dostojanstvo. Na to nas spomina sveti Pavel v pismu Korinčanom, ki smo ga pravkar slišali. To, da Kristus je vstal od mrtvih, prvina njih, ki so zaspali, ker je namreč po človeku smrt in po človeku vstajenje mrtvih. Kakor namreč v Adamu vsi umirajo, tako bodo tudi v Kristusu vsi oživeli. Kot zadnji sovražnik pa bo končana smrt. Pravi Kristusovi učenci zato ne pričakujejo, da bodo imeli oblast tega sveta. A po drugi strani ne morejo biti ravnodušni, če drugi nočejo spoštovati zakonov stvarnika, kralja vesoljstva. Zato je naloga kristjanov pričati o vstajenju in prenašati sporočilo, da je umrli in vstali Kristus, kralj vesoljstva, in da je za nas pot, resnica in življenje. V tem pogledu je pomembno za življenje kristjana si prepozna Kristusa za kralja, da vidi nalogo tistih, ki vodijo krščansko skupnost. Veselimo se, ker lahko danes vpeljemo v četu apostolskih naslednikov novega ljubljanskega nadškofa Staneta Zoreta. Od škofa veliko pričakujemo in zdaj ni čas za analizo vseh kreposti in dobrih lastnosti, ki bi jih moral imeti. Prav gotovo se mora zavedati, kakor pravi zakonnik cerkvenega prava, da je po Božji ureditvi naslednik apostolov po Svetem Duhu, ki mu je dan i postavljen za pastirja crkve kot učitelj nauka, duhovnik svetega bogočastja i služabnik u vodstvu. Zakonnik določa da so naloga škofov da posvečujejo, učijo i vodijo in da lahko to opravljajo samo v hierarhičnem občestvu z glavo, s papežem in člani zbora. Da bi odpravljal vse te naloge, mora človek, ki je izbran za to apostolsko poslanstvo, imeti pred očmi nekaj njunih prednostih nalog. O teh prednostih nalogah se govoril sveti oče Frančišek nedavno na srečanju s kongregacijo za škofe. Ko je spomnil, na kakšen način je bil izbran apostol Mateja, je sveti oče poudaril, da so ga apostoli izbrali, ker je bil priča vstajenja. Dodal je papež, tudi za nas je to povezovalen kriterij. Škof je tisti, ki zna posodobiti vse, kar se je zgodilo, zlasti pa ve,
kako skupaj s cerkvijo postati priča njegovega vstajenja. Škof je v prvi vrsti mučenec stalega. Pogum umiranja, velikodušnost v podaritvi svojega življenja in použivanja za čredo so zapisani v genski zapis DNA škofovske službe. Odpoved in žrtev so prirojeni škofovskemu poslanstvu. Škofovska služba zato ni sama sebi namen, ampak je za crkv, za čredo, za druge, zlasti tiste, ki jih svet oklanja. Škof mora kot pričevalec vstajenja oznanjevati evangeljsko besedo. Papež je to tako povedal, ker beseda vera prihaja iz oznanjevanja, potrebujemo škofe kerigme. Ljudi, ki bodo ohranjali nauk, ne da bi merili, kako daleč živi svet od resnice, ki je v njem, ampak da bi očarali svet, ga očarali z lepoto ljubezni, da bi ga zapeljali s svobodo, ki jo podarja evangelij. Da bi škof ostal zvest besedi resnice, mora biti človek molitve. Nekdo, ki, kakor poudarja papež Frančišek, ima pogum, da se pregovarja z Bogom in v prid njegovega ljudstva. Kakor sta to delala Mojzes in Abraham. Toda papežu je najbolj pri srcu ob imenovanju škofa zagotovilo, da je kandidat pastir. O tej lastnosti škofa je govoril sveti oče nam, papeškim predstavnikom, na srečanju v Rimu junija 2013. In med drugim povedal, delikatni nalogi preiskovanja za škofovsko imenovanje, bodite pozorni, da so kandidati pastiri, ki so blizu ljudem. To je prvi kriterij. Pastiri blizu ljudem. Da znajo bedeti nad čredo, ki jim bo zaupana. Da se vsem trudijo za to, kar jo bo ohranilo zedinjeno. Da bedijo nad njo, da so pozorni na nevarnosti, ki jim je izpostavljena. Zlasti pa, da znajo bedeti za čredo, da pomagajo bedeti, da skrbijo za upanje, da je v srcih sonce in luč, da z ljubeznjo in potrpežljivostjo podpirajo načrte, ki jih Bog vzbuja v svojem ljudstvu. O tej skrbi za Božje ljudstvo nam govori današnji praznik Kristusa, kralja vesoljstva, ki ni prišel, da bi mu stregli, ampak da bi on stregel. Današnji evangelij nas spominja, da nas bo Kristus, kralj, na poslednji sodbi sodil o tem, kako smo ravnali z najbolj potrebnimi. Prorok Ezekiel se spomina da našem prvem berilu, da dobri pastir išče izgubljene ovce, ampak tudi skrbi za rejene in krepke. Izgubljene bom poiskal, razgnane pripeljal nazaj, polomljene obvezal
bolne okrepčal, rejene in krepke obvaroval. Pasel jih bom, kakor je prav, govori prorok Ezekiel. Morda je treba biti bolj pozoren do tistih, ki prihajajo vsako nedeljo k maši, ki živijo zakonsko zvestobo in to kljub številnim težavam, ki pogumno izpovedujejo vero v okolju, nenaklonjenemu veri. Dragi nadškof Stane, Ljubljanska nadškofija vas sprejema z odprtim srcem in pripravljenostjo živeti to apostolsko poslanstvo skupaj z vami. Prvič v 500 letih navzočnosti bratov Frančiškanov na tej slovenski zemlji, eden izmed njih postaja nadškof mesta Ljubljana. Zgodovina nadškofije, ki obstaja 550 let, je prepojena z vašo navzročnostjo in pastoralno aktivnostjo. Tudi danes ste zelo blizu škofu s številnimi pomembnimi župnijami, ki jih vodijo patri Frančiškani. Rad bi na kratko pojasnil bližino stolnice s provincialno hišo na Prešernovem trgu, kjer ste živeli do zdaj. Na poti od Prešernovega novega trga do stolnice lahko izberete enega od treh mostov, ki se stekajo in se povežajo na drugi strani brega. Morda je občasno v škofiji tako, da škofijski duhovniki izberejo en most, redovnice drugi in končno verniki tretjega. Moje in naše želje so, da bi ta različnost poti, ki je upravičena, podila do stolnice, do škofa, kot porok edinosti, da bi skupaj šli pod njegovim vodstvom Kristusu naproti. To je tudi želja, ki jo papež izrazi v buli imenovanja nadškofa Zoreta, v kateri spodbuja duhovnike in vernike nadškofije, da sprejmete tega vašega duhovnega učitelja, mu zvesto sledite in mu pomagate z deli in molitvami. Kot novi pastir Ljubljane predložili ste si, da boste služili tej delni cerkvi veselju, kakor pravi vaše škofovsko geslo. Veselite se v Gospodu. S tem želite slediti učenju papeža Frančiška v apostolski spodbudi veselje Evangelija. To je dobro voščilo na vso katoliško cerkev v Sloveniji, ki mora pred številnimi izzivi na novo pridobiti zaupanje in lepoto tega, da smo kristjani. To so naša voščila, ki jih spremljamo z modlitvijo k Mariji izbrezi, k Mariji pomagaj, ki ste je služili veliko let, in k svetemu Frančišku, za katerega god ste bili imenovani za to apostolsko poslanstvo. Naj Jezus Kristus, kralj vesoljstva, vam blagoslovi. Glavni posvečevalec bo zdaj zastavil izbranemu 9 vprašanj, ob katerih bo ta izpovedal svojo vero in izrazil pripravljenost služiti Kristusu v zboru naslednikov apostolov,
ter skrbeti za oznanjevanje neokrnjenega razodetega nauka. Na to pa bomo v litanijah prosili vse svetnike, da svojo priprošnjo podpirajo novega nadškofa. Izbrani bo ta čas ležal na oltarnih stopnicah, mi pa bomo stali. Po starem običaju svetih očetov je določeno, da je treba tistega, ki naj bo posvečen za škofa, pričo vsega ljudstva vprašati, ali ima trdno voljo ohranjati veru in odpravljati svojo službo. Predragi brat, ali hočeš z milostjo Svetega Duha službo, ki so nam jo zaupali apostoli in jo bomo s polaganjem rok tebi izročili odpravljati do smrti? Hočem. Ali hočeš Kristusov evangelij zvesto in neprenehoma oznanjati? Hočem. Ali hočeš vero, ki je, jo je cerkev prejela od apostolov in jo vedno in povsod varuje, čisto in v celoti ohraniti? Hočem. Ali hočeš graditi Kristusovo cerkev, njegovo telo in ostati v njeni edinosti skupaj z vsemi škofi pod vodstvom naslednika svetega apostola Petra? Hočem. Ali hočeš biti zvesto poslušen nasledniku svetega apostola Petra? Hočem. Ali hočeš skupaj s svojimi služabniki, duhovniki in diakoni kot dober oče varovati in voditi Božje ljudstvo po poti zveličanja? Hočem. Ali hočeš biti zaradi Gospoda blag in usmiljen do revežev in brezdomcev, ter so do vseh, ki so pomanjki na njo? Hočem. Ali hočeš kot dober pastir iskati izgubljene ovce in jih pripeljati v Gospodovo čredo? Hočem. Ali hočeš vsemogočnega Boga neprenehoma prositi za sveto ljudstvo in brez graje odpravljati službo velikega duhovnika? Hočem, z Božjo pomočjo. Bog, ki je v tebi dobro delo začel, naj ga tudi dopolni. Predragi bratje in sestre, prosimo Všemogočnega Boga, naj v svoji dobroti, s katero skrbi za blago cerkve, temu izbranemu podeli polnost svoje milosti. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Sveta Božja Mati Marija,
krstnik, prosi za nas. Sveti Jožef, prosi za nas. Sveti Peter in Pavel, prosi za nas. Sveti Andrej, prosi za nas. Sveti Janez, prosi za nas. Sveta Maria Magdalena, prosi za nas. Sveti Štefan, prosi za nas. Sveti Ignacij Antiohijski, prosi za nas. Sveti Laurenc, prosi za nas. Sveta Perpetua in Felicita, prosi za nas. Sveta Neža, prosi za nas. Sveti Gregor, prosi za nas. Sveti Juri, prosi za nas. Sveti Anton, prosi za nas. Sveti Atanazij, prosi za nas. Sveti Bazilij, prosi za nas. Sveti Martin, prosi za nas. Sveti Benedikt, prosi za nas. Sveti Ciril in Metod, prosi za nas. Sveti Pavlin Oglejski, prosi za nas. Sveti Frančišek in Dominik, prosi za nas. Sveti Frančišek Saveri, prosi za nas. Sveti Anton Padovanski, prosi za nas. Sveti Stanislav Kostka, prosi za nas. Sveti Janez Vianej, prosi za nas. Sveta Katarina Sijenska, prosi za nas. Sveta Terezija Velika, prosi za nas. Sveti Nikolaj, prosi za nas. Sveti Maksime Monski, prosi za nas. Sveti Mohor in Fortunat, prosi za nas. Blaženi Anton Martin, prosi za nas. Blaženi Alojzi Grozden, prosi za nas. Blaženi Antonija in Krizina ter druge drinske močenke, prosi za nas. Boži svetniki in svetnice, prosite za nas. Bodi nam milostljiv, prišči nas Gospod. Vsega hudega, prišči nas Gospod. Vsega greha, smrti, prišči nas, o Gospod. Po svojem človečenju, prišči nas, o Gospod. Po svoji smrti in svojem stajenju, prišči nas, o Gospod. Po prihodu Svetega Duha, prišči nas, o Gospod. Mi grešniki, prosimo te, prišči nas. Bodi nahrani svojo sveto cerkev, prosimo te, prišči nas. Ohrani papeža, škofe, duhovnike in diakone v sveti veri,
prosi, Mater, sliši nas. Daj vsem narodom mir in pravo soglasje, prosi, Mater, sliši nas. Utrdi in ohrani nas se v svoji sveti službi, prosi, Mater, sliši nas. Blagoslovi tega izbranega, prosi, Mater, sliši nas. Blagoslovi in posveti tega izbranega, prosi, Mater, sliši nas. Blagoslovi, posveti in prevzemi tega izbranega, prosi, Mater, sliši nas. Jezus, Sin živega Boga, prosi, Mater, sliši nas. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Gospod, usliši naše prošnje in izlij na tega svojega služabnika polnost duhovinske milosti in moč svojega blagoslova. Po Kristusu, našemu Gospodu. Amen. Pred nami je glavni del posvečenja. Na izbranega kandidata bo nadškof posvečevalec molče položil roke. Za njim bodo to naredili škofa soposvečevalca in drugi navzoči škofje. Zatem bomo v zbranosti in tišini prisluhnili posvetilni molitvi. Med to bosta diakona držala nad glavo izbranega odprto evangelsko knjigo. To je zunanje znamenje, da je škofovska služba breme in odgovornost. Po končani molitvi bo posvečevalec mazili v glavo novo posvečenega nadškofa.
Bog i Oče našego Gospoda Jezusa Kristusa, Oče usmiljenja in Bog vse to lažbo, ki prebivaš na višava in gledaš na vse, kar je nizko, ter poznaš vse, preden se rodi. Ti si uredil cerkev z besedo svoje milosti. Ti si od začetka u Abrahamu izvolil rod pravičnih. Postavil si voditelje in duhovnike. Svojega svetišča nisi pustil brez služabnikov. Že od vekomaj si hotel najte slavijo tisti, ki si jih izbral. Izlij sedaj na tega izbranega svojega moš, tistega svetega duha, ki si ga dal svojemu ljubljenemu sinu Jezusu Kristusu, da ga je podaril apostolom, ki so tebi neminljivo slavo in čast po vseh krajih ustanovili cerkev kot svoje svetišče. Daj, Oče, ki poznaš naša srca, naj na tvoj služabnik, ki si ga izbral za škofovsko službo, pase tvojo sveto čredo. Naj bo tvoj veliki duhovnik brez kraje in ti služi noč in dan. Naj si neprenehoma prizadeva, da nam boš naklonjen in naj ti prinaša darove svoje svete cerkve. Kot veliki duhovnik naj ima v moči svetega duha oblast odpuščati grehe, kakor si ti naročil. Po tvoji volji naj razdeljuje službe in naj vsako vez razvezuje s tisto oblastjo, ki si jo dal apostolom. Naj ti bo všeč zaradi krotkosti in čistega srca, da se ti bo daroval v prijeten dar po tvojem sinu Jezusu Kristusu. Po njem je tebi svetim duhom v sveti cerkvi slava in oblast in čast zdaj in vekomaj. Amen. Bog te je napravil deležnega Kristusovega velikega duhovništva. Naj izlije na te olje duhovnega mazilina in z obilnim blagoslovom da rodovitnost tvojemu delovanju. Novi nadškof je posvečen. Zdaj bo sprejel evangelsko knjigo z naročilom na jo znanje in poučuje Božjo besedo. Nato pa bo prejel zunanja znamenja škofovske službe. Prstan, dar duhovnikov ljubljanske nadškofije,
škofovsko pokrivalo mitro, dar kardinala Rodeta, in pastirsko palico, dar slovenskih frančiškanov, narejena je iz oljčnega lesa v Asiziju. Vse to so znamenja cerkvene službe, ki jo je prejel, pa tudi duhovne zaroke s cerkvijo, Kristusovo nevesto. Prejmi evangelij in oznajnjuj Božjo besedo z vsem potrpljenjem in učenjem. Prejmi prstan, pečat, zvestobe in v neomajni zvestobi varuj Božjo nevesto Sveto Crkvo. Sprejmi mitro in v tebi na blesti sijaj svetosti, da boš, ko se prikaže veliki pastir, vreden prejeti nevenljiv venec slave. Sprejmi palico, znamenje pastirske službe in skrbi za celotno čredo, v kateri te je Sveti Duh postavil, da kot škof vodiš Božjo crkvo. Apostolski nunci bo novega ljubljanskega nadškofa metropolita povabil naj sede na svoj škofovski sedež. Potem bodo navzoči škofje novemu nadškofu s poljubom miru izrazili bratsko povezanost, spoštovanje in ljubezen. Medtem bomo peli pesem Zapoved, glejte, ta je moja. Nato bomo nadaljevali z bogoslužjem in izpovedali vero.
združeni okrog Božjega oltarja, kakor ena družina izpovejmo vero v trojedinega Boga. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta raj pred vsemi ljudmi, in je Bog od Boga, duša duši, kar je Bog od pravega Boga, pravi je neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. Tretji dan je od mrtvih ustal, po pričevanju pisma, in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in v svetu še ostali sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in iz svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sina molimo in stavimo, ki je govoril o Evropi in meni svetu. Katoliško je na apostolsko cerkev, priznavam en krst odpuščanja grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnem veku. Thank you.
Pozdravite, bratje in sestre, naj bo ta daritev vse cerkve Bogu v slavo in v zveličanje vsega sveta. Gospod Bog, prinašamo ti darove za daritev, ki je človeštvo spravila s teboj. Ponižno te prosimo, naj sam tvoj sin podeli vsem narodom darove edinosti in miru, ki živi in kraljuje vekomaj. Gospod z vami. In svojim duhom. K vigišku srca. I vami pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Slavuj se i pravičnoje. Rise spodobinje pravično, primirno in zveličavno, da se ti vidno in povsod zahvaljujemo. Gospod sveti Oče, vsemogočni i vigični Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, svojega edinorojenega Sina našega Gospoda Jezusa Kristusa, si izvoljen veselja mazilil za večnega duhovnika in kralja vesoljstva, da bi se na oltarju križa daroval kot brezmadežna in spravna žrtev, ter uresničil skrivno človeškega odrešenja. In ko bo na vse stvari uklonil svojemu vladarstvu, bo tvojemu neizmirnemu veličastvu izročil večno in vesoljno kraljestvo, kraljestvo resnice in življenja, kraljestvo svetosti in milosti, kraljestvo pravičnosti, miru in ljubezni. Zato z angeli in nadangeli in vsemi nebiškimi izbori prepivamo hvalnico tvojemu veličastvu in nerenigih nohov skligikamo.
Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin z veličavnega trpljenja tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in vnebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Pozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev v tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s tvojim izvoljenimi, naprej s preblaženo devicom Božjo materjo Marijo, njenim ženinom svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci, svetim Stanislavom, svetim Nikolajem in vsemi svetniki, zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod, naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, škofa Stanislava, pomožnega škofa Antona, v škofovski zbor, vse duhovnike, diakone, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri Oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre. Posebej ti danes priporočam rajne starše in vse, ki so se v tvoji milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine.
Po Kristusu s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu očitu, občinstvu svetega duha, vsaha čast in slava, na vse vike veliko. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smimo takole moliti. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali griha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grihe, ampak na viro svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In svoji duhom. Gospod Načkov nam je pravkar zaželel, naj bo z nami obilje Božjega miru. To pomeni, da se to slavje, da za vsaka sveta maša nadaljuje in bogati naše življenje. Ta vrednote, ki jih tukaj sprejemamo in doživljamo, bogatijo in usmerjajo naše medsebojne odnose, posebej, da živimo v harmoniji z Bogom, z bližnjim, samim seboj, s stvarstvom, ki nam je zaupano. Veseli smo in Bogu hvaležni, da bo ta Božji mir med nami poslej še bolj prisoten, posebej po karizmi svetega Frančiška in njegovem vodilu, mir in dobro. Naj ta Božji mir bogati in prežarja vse naše medčloveške odnose po naših družinah, v cerkvi, v družbi, v današnjem svetu. Ta Božji mir nas povezuje z vsemi ljudmi, ki v srcu dobro mislijo. Na poseben način tudi z našimi brati in sestrami bratskih hrščanskih cerkva, ki so tu prisotne pri tem slavju. Zato, bratje,
v škofovski in duhovniški redovniški službi in vsi sestre in bratje, podajmo si roke in bodimo nosilci in graditelji tega Božjega miru, za Božje kraljestvo, za našo svetlejšo sedanjost in prihodnost. Thank you.
Glejte jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in uzdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj.
Kristusovo telo. Kristusovo telo. Lili bleste.
Molimo. Gospod Bog, ko smo prijeli hrano nesmrtnosti, te prosimo, naj bomo s ponosom poslušni zapovedim Kristusa, Kralja vesoljstva, da bomo mogli v nebiškem kraljestvu večno živeti z njim, ki živi in kraljuje na vike vikov. V zahvalo za novega naslednika apostolov bomo zapeli zahvalno pesem. Nadškof Stanislav pa bo v spremstvu škofov soposvečevalcev ta čas šel po cerkvi in prvič kot škof blagoslovil Božje ljudstvo. Ko se bo vrnil k oltarju, bomo prisluhnili njegovemu nagovoru, nato pa tudi pozdravu in voščilom predstavnikov Božjega ljudstva Ljubljanske nadškofije, ki jo zdaj vodi. V imenu vernikov ga bo pozdravila družina Medved iz Aninega sklada, v imenu redovnic in podpredsednica Korusa, sestra Damjana Tramte, v imenu vseh duhovnikov in redovnikov Ljubljanske nadškofije, pa pomožni škof dr. Anton Jamnik. Tebe, Boga, hvalimo. V tem trenutku milosti in majhnosti, hvaležnosti in odgovornosti se želim najprej zahvaliti Bogu, ki me je vzljubil in zame dal samega sebe. Ozrl se je na mojo nizkost in mi naredil velike reči. Prosim ga,
naj mi stoji ob strani, da bi mogel biti orodje, ki bo njegovo ime prinašalo vsem ljudem. Hvalizen sem papežu Frančišku, ki me je na god svetega Frančiška Asiškega imenoval za ljubljanskega nadškofa. Kakor sem v duhu pokorščine sprejel imenovanje, tako želim v duhu edinosti z njim sodelovati pri služenju celotnemu Božjemu ljudstvu in sodelovati pri oznanjevanju Evangelija. Zahvaljujem se škofu posvečevalcu, apostolskemu nunciju v Republiki Sloveniji, monsignorju Juliušu Janušu in soposvečevalcema, škofoma monsignorju Andreju Glavanu in monsignorju Stanislavu Lipovšku. Po polaganju vaših rok sem deležen polnosti duhovništva. Prosim vas, da me ohranjate v svojih molitvah, da bom predan in zvest služabnik večnega velikega duhovnika. Hvala tudi mojim predhodnikom na ljubljanskem šofovskem sedežu, posebej nadškofu monsignorju Antonu Stresu in omestnemu pastirju administratorju Andreju Glavano. Po vajini zaslugi sprejemam nadškofijo, ki je ostajala zvesta poslanstvu služenja ljudem. Dobremu Bogu v hvaležnosti izročam svoje pokojne starše. Po njiju sem začel živeti, vzgajala ste me v veri in me učila moliti. Ob njiju sem spoznaval vrednost dela in ob njiju sem se učil spoštovati človeka in stvarstvo. Sebe in svoje poslanstvo danes izročam njuni priprošnji. Ob starših sem rasel skupaj s svojima sestrama Cirilo in Jožico ter bratom Francijem. Skupaj smo se učili vse deliti med seboj. Učili smo se živeti drug za drugega. Učili smo se biti bratje in sestre. Hvaležen sem vam, ker sem ob vas živel lepo otroštvo in ker še danes ostajamo tesno povezani med sabo. Vem, da se lahko zanesem na vaše molitve. Na poseben način danes stopa pred me sošolec Jernej, ki me je v prvem letniku gimnazije povabil k frančiškanom v Kamniku. 40 let je, odkar sem po njegovi spodbudi začel z brati v svetem Frančišku hoditi skupno pot. Drage bratje, hvala vam za besede spodbude, za zgled življenja, za pričevanje vere in navdušenja v služenju Bogu in ljudem. Hvala vam za potrpljenje in odpuščanje, ki sem ju bil deležen. Hvala vam za vaše bratstvo. Ves čas svojega duhovništva, še posebno pa v zadnjih tednih, čutim močno oporo in pomoč tolikih znanih in neznanih molivcev. Po Božji milosti in po njihovi molitvi sem to, kar sem. Dragi moji angeli, varuhi, v molitvi, prosim vas, naj ta molitev ne preneha. Po molitvi bodite moji sodelavci v pastirski službi. Pozdrav tudi vsem rojakom v zamejstvu in po svetu, ki so vedno z veseljem sprejeli vsak obisk. Naj še naprej pričujejo zvestobo Bogu, narodu in jeziku. Zahvala končno tudi vsem, ki so se trudili s pripravo današnje slovesnosti škofovskega posvečenja. Bog naj vam povrne ter blagoslovi in pomnoži vaše sposobnosti. Zahvaljujem se Televiziji Slovenija za televizijski prenos in Radiu Ognjišče za radijski prenos. Omogočili ste, da se je ljubljanska stolnica lahko razširila na domove vseh, ki so želeli biti z nami, pa niso mogli priti sem. Na poseben način v tem trenutku v zahvali in prošnji srečujem vas, bratje duhovniki, diakoni, bogoslovci, vsi redovniki in redovnice ter vsi, ki v sebi čutite duhovni poklic.
Poklical nas je isti Gospod Jezus Kristus in navdihuje in vodi nas isti Sveti Duh. Zato storimo vse, da bomo med seboj živeli edinost, da bo svet tudi po tej edinosti veroval v Jezusa Kristusa. Za navzočnost na slovesnosti se zahvaljujem vsem predstavnikom političnega, gospodarskega, kulturnega in znanstvenega sveta. Verjamem, da se bomo v pristnem spoštovanju in v iskrenem sodelovanju vsak na svojem področju prizadevali za dostojanstvo vsakega človeka, zlasti najbolj obrobnega, pomoči potrebnega človeka. Sveti Frančišek bi rekel, da so ti naši gospodarji, mi pa smo v njihovi službi. Pozdravljeni tudi vsi predstavniki sestrskih cerkva in drugih verskih skupnosti v Sloveniji. Vaša prisotnost je zagotovilo, da se hočemo srečevati in delati v duhovni blagor naših ljudi. Ob koncu bi se rad posebej zahvalil vsem bolnim, ostarelim in osamljenim, ki iz dneva v dan pred Boga prinašate daritev svojega križa in nenehno molitev. Tudi sam bom povezan z vami v molitvi. Kadar boli mogoče, se bom z vami združil v molitvi rožnega venca ob radiu Ognjišče, da bomo molili drug z drugim in drug za drugega. Vsem vam, pomembnim in preprostim, učenim in neukim, zdravim in bolnim, starim in mladim, svetim in grešnim. Vsem vam kličem, veselite se v Gospodu in vašega veselja vam ne bo nihče vzel. Mir in dobro, bratje in sestre. Spoštovani gospod nadškof, v imenu vseh družin Ljubljanske nadškofije vam izrekam vse dobro. Sma Joža in Tatjana, prihajava iz Mengša, imava 10 otrok in Veronika sedma je z nama. Šesta. Pripadama prvi neokatehumenski skupnosti tukaj v Stolni župniji. Z vami smo se pa večkrat srečala na srečanjih Anjinega sklada. Družina je podoba nebeškega veličastva in lepote. Vendar se mi zdi, danes je napadana z različnih strani. Veliko faraonov in herodov gre proti družini. Ampak imamo vzor in vir milosti. To je sveta nazareška družina. Spoštovani oče, družina je temelj cerkve in družbe in prav zaradi tega je potrebna posebne skrbi in pomoči. Zato vas prosiva, da vso svojo očetovsko ljubezen posvetite pastorali družine, da bo lahko prenesla vero naslednji generaciji in da bo zakonsko s zvestobo in z odprtostjem življenjev pričevala o živem Bogu, ki ljubi človeka grešnika. Vse dobro. Veronika, ne? Bravo. Hvala lepa. Hvala lepa. Ja. Lepo, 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 lepo. Smo povezani, ne? Smo povezani.
Spoštovani gospod nadškof, dragi naš brat in pastir, zgodila se vam je Gospodova beseda in na nov Božji klic ste odgovorili s preprostim in velikodušnim srcem, kot pravi Kristusov učenec in zvesti Frančiškov sin. Sestre in bratje v Bogu posvečenem življenju vam iskreno čestitamo in izražamo veselje v vašem škofovskem posvečenju ter prevzemu pastirske službe v Ljubljanski nadškofiji. Pogrešali vas bomo na naših srečevanjih in pri vodenju konference redovnih ustanov Slovenije. A smo trdno prepričani, da se naše vezi niso in ne bodo pretrgale, ko sedaj stopate na pot apostolskega nasledstva. Vez, ki nas je najgloblje združevala doslej, ostaja enaka tudi vnaprej. To je vez Kristusa, našega ženina in gospoda. Skupaj z vami smo se pripravljali na ta dan, predvsem z molitvijo in daritvijo življenja. Združile so se prav vse redovne ustanove Slovenije, sestre in bratje v skupnih molitvah, pa tudi v skriti in žrtvijo oplemenitveni daritvi. Prvo in najdragocenejše darilo za vas je zato duhovni šopek. Bog sam ga pozna in vi ga slutite. Simboličen dar pa sta tudi alba, ki jo že nosite, in sveča, oboje delo naših rok. Vaše škofovsko posvečenje se je zgodilo tako rekoč na vigilijo leta, ki ga je papež Frančišek razglasil za leto posvečenega življenja. To je za nas, redovnice in redovnike, spodbuda. Vam, gospod nadškof, pa zagotovilo, da bomo ob tej priložnosti še bolj poglobili našo redovniško poklicanost in obnovili zvestobo. V tem smislu želimo biti v srcu cerkve, ki jo sedaj vi vodite, pričevalci upanja in veselja. In vi ste nam že zgled in spodbuda z vašim škofovskim geslom, veselite se v Gospodu. Bog vas živi. Pridne se, neverjetno ste, ja. Bom, brez skrbi. Vitajte, to bomo na ta konferenca. Ja. Drži, molimo drug za drugega, ne? To je Fermina moja, dokaj imate Fermina, to vse funkcionira. Hvala lepa. Spoštovani in dragi gospod nadškof, dragi Stanislav, v imenu duhovnikov Ljubljanske nadškofije, tako duhovnikov škofijskih kot duhovnikov redovnih skupnosti, stolnega kapitla, bogoslovcev, vam iskreno čestitam ob današnjem škofovskem posvečenju in umestitvi ter zagotavljam so našo podporo in molitveno povezanost. S posvečenjem in umestitvijo ste postali kapetan, če se izrazi v jeziku športa, odlične ekipe duhovnikov. Res je, da ta ekipa ni več rosno mlada, toda ohranja močno duhovno kondicijo, telesno več ali manj, hoče delati skupaj, ohranja pogum pri odločanju, ob vsej raznolikosti darov in različnih mnenj zna in želi igrati skupaj ter sodelovati. Gospod nadškof, veselimo se, da vaš prihod v to moštvo, občestvo obdarovanih z darom duhovništva, prinaša novega vzgonskega vetra, ki nas dviga v neskončna obzorja Božje navzočnosti. Skupaj z vami hočemo biti pristni in iskreni, vedno bolj postajati to, kar Bog pričakuje od nas, kajti le tako bomo lahko v družbi, kjer živimo, priče upanja, medsebojnega razumevanja in spoštovanja vsakega človeka. Kot vaši sodelavci želimo biti v oporo in pomoč pri vsaki sveti maši, pa tudi drugače, vas bomo vključevali v svoje molitve. Želimo biti Jezusova in vaša ekipa.
Pokojni milanski kardinal Martin je v svojem zadnjem delu z naslovom o škofu govoril o poslanstvu pastirja v postmoderni družbi, kjer je veliko negotovosti, želje po samozadostnosti, vseh oblik relativizma in prepuščenosti ugodju in udobju. Toda vendarle v jedru človeške biti ostaja hrepenenje po duhovnem, božjem, večnem, po dobroti in lepoti žara biti. In prav tu se rojeva upanje in evangeljska spodbuda, ne bojte se. Pastir v svoji službi ostaja blizu duhovnikom in ljudem, poslušanju, razumevanju in vedno večji naravni in duhovni razsežnosti odpuščanja in usmiljenja. Če navdihne na Božja beseda, navdihuje pastirja, je izvir njegove modrosti, bratstva, sočutja ter gradi živo občestvo z duhovniki, Božjim ljudstvom, z ljudmi različnih prepričanj in ver. Gospod nadškof, prepričanju, da boste svoje poslanstvo opravljali duhu spodbud kardinala Martinija, se veselimo vaše besede, vašega nasmeha, vašega pogleda, ki je usmerjen naprej in vedno znova spominja na ljubeči Božji pogled, ki z neskončno potrpežljivostjo in upanjem dobroto išče prav vsakega človeka na tem svetu. Naj Gospod blagoslavlja vašo pot na priprošno Božje in naše Matere Marije, kateri se tudi sami radi priporočate. Veselimo se z vami, veselimo se v Gospodu. Hvala lepa. Hvala. Hvala tome. Slimo, odpremo se. Zdaj bomo prejeli blagoslov, po odslovitvi pa zapeli pesem Tio Maria. Medtem se bo sprevod škofi in duhovniki pomaknil na škofijo. Duhovniki in gostje, zvabili ste vabljeni na sprejem na dvorišče na Krekovem trgu 1. V spomin na to srečanje lahko vzamete pri vratih s seboj podobice, ki jih bodo delili bogoslovci, in seveda bogoslužno knjižico, ki ste jo uporabljali. Vsakemu pa je namenjena tudi knjižica o novem nadškofu, darilo tednika in založbe Družina. Naj vas večkrat spomnijo na molitev za novega nadškofa. Gospod z vami. O Bog, ki svojemu ljudstvu dobrotno prihajaš na pomoč in ga z ljubeznijo vodiš, podeli duha modrosti tem, ki si jim zaupal vodstvo, da bo na pridek črede v svetosti večno veselje pastirjev. Svojo vsemogočno oblastjo določa število naših dni in miro našega časa. Milostno poglej na našo ponižno službo in daj našim časom svoj mir v obilju. Svojo milostjo si tudi mene obdaril in me povišal na stopnjo škofovstva. Naj ti ugaja opravljanje moje službe, vodi srca vernikov in njihovega predstojnika k tisti ljubezni, da bo črida vedno poslušala pastirja in bo pastir vedno skrbil za njo. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče, in Sin, in Sveti Duh. Amen.